Vodim torej sem, je trening za voditelje skupin, gibanj in podjetij. Osnovni modul traja 60 ur. Poleg naju z Matejem pri izvedbi sodelujejo še trije znani voditelji, Ivo Boskarol, Petra Matos in Branko Cestnik. Trening je namenjen aktivnim in bodočim voditeljem, ki si želijo pridobiti konkretna znanja in veščine, ki jim bodo pomagale pri vodenju in celostni osebni rasti. Hkrati pa želimo s treningom prispevati k medsebojni bogatitvi in mreženju voditeljev. Več let sva delala z voditelji v skupinah, civilni družbi in podjetjih. Na podlagi teh izkušenj sva razvila metodo, ki se stoji iz štirih elementov. Trening veščin, osebni pogovori, vikend s skupnim bivanjem in pričevanja uspešnih voditeljev. Pridite po konkretne veščine in navdih za vodenje na trening Vodim torej sem.